Najprej bi vam rad povedal, da jaz tukaj nisem zaradi sebe, niti nisem tukaj zaradi vas, ampak sem tukaj zaradi te gospe, ki jo vidite za mano. Da pa začnemo vsak stvar pri začetku, bi vam rad povedal, hribi so bili že vedno del mojega življenja, že od otroštva. In že kot otrok sem hodil v hribe, včasih sem šel zelo rad, včasih niti nisem šel tokrat, ampak ti hribe sem jaz vzljubil. In ko sem v srednji šoli ugotovil, da me zanima še fotografija in da te dve stvari lahko združimo, sem jaz odkril stvar, ki me v življenju zelo zanima. In ugotovil, da lahko naredim zelo zanimive stvari, od takih do takih. Tretja stvar, ki se je pa priključila temu, so bila pa potovanja. In prek teh potovanj sem jaz ugotovil, da kamor želim iti, moram imeti kakšne hribe, ki je zanimivo za fotografirati, pa da je destinacija zanimiva. In tako je lansko leto prišel na vrsto v Pakistan, kjer smo šli na trekking. Za letos pa je bil povsem logičen naslednji evolucijski korak in to je bil Nepal. Z Urško sva želela odpraviti ten trekking na območju Everesta. In preden sem šel, sem seveda razmislil, kaj bom jaz tam imel kaj zaslikati in v glavi sem imel slike, kot je tale. Mogoče slika, kot je tale, no. Dobil sem pa tole fotografijo. Nepal je namreč zadel potres z magnitudo 7,8, ki je povzročil 7000 smrtnih žrtev, 14000 ljudi poškodovanih, več kot 2 milijona ljudi pa je ostal brez strehe na glavo. In ko sem midva z Urško pristajala z letalom, je ona pogledala skozi okno in je rekla, Oto, če odtle potres, se bo to podrlo. In čez 15 ur je bil potres. Zdaj, verjetno ste vsi v medijih spremljali te slike, ampak moram vam tako povedati, stvar ni bila taka, kot je bila predstavljena. Sam Katmandu, kjer sem videl preživel največ časa, je bil zelo malo uničen, kar se tiče zgradb. Problem je bil ravno v vaseh v okolici Katmanduja, kjer je pač zaradi slabše gradnje prišlo do tega, da so celotne vasi bile zravnane slemi. In zdaj to, kar vidite za mano, je v bistvu prva fotografija, ki sem jaz posnel po potresu, to je bilo 2 ure potem, mi da sem seveda zbežala iz hotela in na tem avtomatriju smo mi čakali, da se stvari umirijo. In kar je bil prejšen dan, še tempelj iz 12. ali pa 14. stoletja, je bil ta dan kup opek in ruševin. V vsem tem kaosu, kar je bilo tam porušenega, pa so me najbolj presenetili ljudje, ker nobene panike ni bilo zaznati, nobene histerije. Oni so totalno mirno prenašali tih prvih 72 ur, ki so bile nevarne zaradi popotresnih sunkov in stoično prenašali vse to. Zdaj, mogoče zato kriva sama preteklost, ker Nepal je znam po potresih, tudi z več tisoč žrtvami. Mogoče zato kriva vera, ker z reinkarnacijo, mogoče zaradi tega se ne bojijo takih stvari. Ampak kljub temu smo vsi tih prvih 72 ur živeli na odprtih javnih površinah, kjer ni bilo nevarnosti, da bi kaj padel na koga. Tukaj bi že tako rad usposabil primer American kluba, to je ta rdeča stvar, ki jo vidite. Označena, to je neko društvo, kjer plačaš članarino in imaš not hotel, bazene, športne igrišča. In to je bila ena od redkih ustanov, ki ni odprla vrat za normalne ljudi Katmanduja, da bi se zatekali sem navarno. Mi smo žili v tem v malem modrem kvadratku in če ga primerjate s tem velikim rdečem, vidite, da bi oni lahko poskrbeli za zelo veliko ljudi. In zdaj, če kdaj gledate Discovery Channel, ste sigurno Winder Bear Grillsa, to je on, ki une žuške pa črve je pa to. No, tri stvari rabar za preživetje. Zavetje, hrano pa vodo. In za ljudi, ki so ostali brez domov, so bile vse te tri stvari nedosegljive. Ker v trenutku potresa ti ne razmišljaš na to, kaj boš rešil, ampak da boš sebe rešil. In to samo tečeš. In ljudje so res dobesedno ostali s tistim, kar so imeli v žepih. Tako da oni se niso mogli, tako kot mi turisti, mi smo lahko šli pa kupili vodo pa hrano. Za nekoga, ki pa nima nič, pa to ni mogel narediti. In zato so bili oni takoj odvisni od tuje pomoči. Ker se vode tiče, so jo dobili večinoma od države, ki je že naslednji dan začela razvažati. Za hrano so najbolj velikodušno poskrbeli gostinci, ki so delili hrano po ulicah. Da bi bila pa stvar še malo bolj neprijetna, so bilo pa že takoj poročila o krajah, v lomih in tudi o uničevanju kulturne dediščine. Mislim, da je bilo 80% UNESCO-ove dediščine uničene in stvari so začele zginevati. No. Tako da res takoj je postalo jasen, da Nepal potrebuje pomoč. Zdaj, pri pomoči sta važni dve stvari. In to, da pride do ljudi, kjer jim je namenjena in da je pravilno porabljena. Delitev hrane za turiste se meni zdi tako malo kontradiktorna, ker mi lahko odidemo domov, mi smo imeli sabo denar,
za domačine pa ne dajo tukaj hrane. In to se meni zdelo tako, kar malo grdono. 15 ur po potresu so pa šle prve reševalne ekipe. 35 držav je sodelovalo in reševali ljudi iz ruševin. Zdaj, to se zdi mogoče veliko, ampak v primerjavi z 2 milijona ljudmi, ki so ostali brez strehe na glavo, je pa to zelo majhna številka. In oni lahko to rešujejo samo na zelo majhnem področju. Zato je za Nepalce res edina praktična rešitev, da oni sami rešijo svojo situacijo in obnovijo svojo državo. In kakor pri vseh stvarih, en človek lahko naredi malo, ampak šele, ko pa skupina stopi skupaj, se pa lahko stvari spremenijo. In to je bilo najbolj očitno na trgu Durbar, to je ta star del, turističen del v Katmanduju, kjer so prostovoljci od starih, mladih, žensk, moških, tudi tujci in domačini, vsi so sodelovali in pomagali saj prelagati opeke in tramove, tako da so rešili situacijo. In zdaj, kar se tiče nas ostalih turistov, velika večina se nas je odločila, da gre predčasno domov. Nekateri so šli takoj na letališče in iskali karte, ko so takrat šle, cene so šle v nebo. Nekateri so se zatekali na ambasade in od tam pa je počakali, da se čim prej vrnejo. Ostali smo se pa zatekali v parke. In zdaj, ko smo se mi vrnili, bi bila zgodba za nas zaključena. In ravno v petek sem dobil vprašanje, zakaj pa niso stal do konca pa pomagal tam. In jaz bi lahko, midva z Urško bi kamot tam ostala, preživela bi brez problema, ampak midva drugega tam ne bi mogla narediti kot to, da premetavava opeke, kar pa lahko naredi vsak. Zato je po mojem mnenju ravno na nas, ki se nas je mogoče najbolj tiče, ko smo to doživeli, da pomagamo tem ljudem od tukaj in jim mogočemo neko ozadje, pri katerega si bodo oni lahko sami obnovili državo. Zdaj, tukaj v tem gledališču vas je zdaj približno 250. Če vsak od vas da 1 evro, omogočimo vas iz 200 ljudmi, da preživi en dan. In tukaj spet se pokaže ta kolektivna moč, ki jo mi imamo, da lahko skupaj pomagamo. Zakaj sem pa jaz sploh prišel na idejo, da bi mi tem ljudem morali pomagati, so pa 3 stvari. Prvo je Ramesh. Njega sva srečala v Bhaktapurju, to je mest 20 km izven Katmanduja, ki je še močno porušeno. In on je razlagal, da je iz ene vasice blizu, kjer so vse domovi porušeni. In ko to poslušaš te zgodbe, si ti zelo težko predstavljaš, kako je to, da ostaneš brez doma, da ti nimaš nič. Tako ne moreš ponotranjati te stvari. On je prišel še naprej in nam je razlagal, da si ravno uredil neki knjig. In je prišel potres in se je to podrl. In obenem je pa čez to še dež padel, tako da je res izgubil vse. In takrat sem jaz dojel, da v bistvu oni nimajo nič. Oni so ostali brez vsega. In to je bila prva stvar, ki me je prepričala v to smer, da bi se jim morali pomagati. Druga stvar je pa ta gospa, ki ste jo videli na začetku. To je Nima. Ona je budistična nuna, ki ima eno sirotišnico na obrobju Katmanduja, skrbi za 7 otrok. V teh razmerah pa hodi okoli po vaseh in deli hrano. Pač tam, kjer jo potrebujejo. In ko sem se mi do Zurško vrnila, zadnji večer do hotela, so bili na hodnikih tako kupi hrane in zdravil. Mi da sva se takoj sva dala vse, kar je še nama ostalo. In tudi z denarjem smo šli naslednji jutri kupiti hrano in zdravila in jih je ona naslednje popolne razdelila med ljudi. No, in medtem, ko se je to dogajalo v Nepalu, pa sva se mi dovrnila domov in so mene napadali mediji. Vsi so želeli, da dajem izjave, koliko je bilo to dramatično, tako čim bolj, še da bi se zjokal, bi verjetno hotel, da opišem, koliko je bilo to grozno. Čeprav za naju ta situacija sploh razen prvega dneva ni bila toliko nevarna. In zaradi tega sem jaz začel intervjuje zavračati. Na kar pa sem se spomnil, da bi lahko medijim vrnil žogco, zato sem dal na Facebook status, da pač pristane na intervju, če medijska hiša donira nekaj sredstev. To sem poslal nazaj vsem novinarjem, no, potem je bil pred njimi mir. In zaradi tega, to je bila pa res ta pika na i, to je bilo ponedeljek, ki mene prepričala v to, da ok, očitno moramo mi sami pomagati. In stvari se že dogajajo. Recimo, prejšnji teden je bila oddaja Tarča, kjer so zbrali 3x več, kot je vlada Slovenije namenila Nepalu. Tako da, mislim, da je to zelo dober pokazatelj tega, kaj lahko mi skupaj naredimo in da res na nas vseh, pa ne govorim na vas tle v tem gledališču, niti ne vseh v Kranju ali pa Sloveniji, ampak če skupaj stopimo, bomo te ljudi mi lahko rešili, ker v roku 1 meseca njih doleti monsun, ki prenaša 2 meseca obilnega deževja in za ljudi brez strehe nad glavo bo to zelo grozna situacija. Tako da,
Jaz upam, da sem vas s tem vsaj malo pokazal, koliko je grozna stvar, pa da namo na tako grozni noti končali. No? Če vas nisem jaz zdaj prepričal, ne vas posajem na lušno opico takole za konce.